Spoštovane gledalke in gledalci, drage sestre in bratje. V katoliški cerkvi danes obhajamo 12. nedeljo med letom. Pred nami pa je teden, ko se bomo spominjali dogodkov izpred 30 let, ko je bila ustanovljena naša domovina Slovenija. Hkrati pa smo že drugi dan po osamosvojitvi doživeli vojni napad, ki je trajal pod narekovajem samo 10 dni. V tednu, ki je pred nami, bomo obhajali tudi slovesni praznik rojstva Janeza Krstnika. Doživljali in preživljali bomo kresno noč in tako vstopili v poletje. Pred nami je torej praznični teden, ki je podnebno preloben, prelomen in hkrati poln spominov. Evangelij današnje nedelje nam takole govori. Ko se je tisti dan zvečerilo, jim je rekel, prepeljimo se na drugo stran. Ko so odslovili množico, ga vzeli v čoln, kakor bil. Tudi drugi čolni so pluli z njim. Nastal je velik vihar in valovi so pluskali v čoln, da je bil že poln vode. On pa je bil v čolnu in je spal na blazini. Zbudili so ga in mu rekli, učitelj, ti ni mar, da smo izgubljeni? In vstal je zapreti v vetru in rekel jezeru, utihni, molči. In se je polegel in nastala je globoka tišina. Njim pa je rekel, kaj ste strahopetni, ali še nimate vere? Prevzel jih je velik strah in spraševali so se, kdo neki je ta, da sta mu pokorna celo veter in jezero. Pravkar prebrane besede, drage gledalke in gledalci, so ravno pravšne za spominjanje vseh dogodkov izpred 30 let, oziroma nam dajejo priložnost, da se skupaj opogumimo za življenje v prihodnosti. Zvečerilo se je, smo slišali v odlomku. Tudi v tistem letu je bilo vsaj nekaj dni temno, ko so na ceste prihrumneli tanki in druga vojaška vozila. Kakor so se učenci z Jezusom v čovnu umaknili na drugo stran jezera, smo se tudi mi po referendumski odločitvi želeli in hoteli umakniti ter ločiti od drugih držav in narodov južnoslovanskih bratov in sester. Evangelij poroča, da je nastal velik vihar in valovi. Nad našo državo pa so prišla letala in hrup tankov. Jezus je v čovnu spal. Učenci pa so vsi prestrašeni gledali smrti v obraz. Čutili so se izgubljene. Tudi med nami Slovenci je bilo v tistih zgodovinskih dneh veliko strahu in panike in lahko mirno rečemo, da je marsikdo pomislil takrat na Boga. Takrat so bile darovane prve svete maše za vojake. Takrat je veliko ljudi klicalo Jezusa in Marijo na pomoč. Če resnično obstajata, pomagajta. In pomagala sta prav čudežno. Samo 10 dni je trajalo najhujše. Kakor v Jezusovem času v čovnu je tudi v času našega osamosvajanja Bog pomiril vihar. In sedaj nastopi Jezusovo vprašanje, zastavljeno v čovnu in danes vsakemu izmed nas. Kaj ste strahopetni? Ali še nimate vere? Učence je prevzel velik strah in ta strah pred najhujšim je bil močno prisoten tudi v slovenskem človeku, ko je bilo na slovenskih tleh vojno stanje. Kratek odlomek iz Markovega evangelija postavlja meni in tebi, vsem nam, vprašanje glede strahopetnosti in vere. Pomislimo na svoje vsakodnevno življenje, česa vsega nas je strah. Izgube službe, premajhne oziroma celo znižane plače, in nedobljenega regresa za dopust. Dijake in študente je strah neuspeha na izpitu. Bojimo se ponižanja, izkoriščanja. Otroke je velikokrat
močno strah pred ločitvijo svojih staršev. Žena se boji vrnitve svojega pijanega moža domov, ker ne ve, ali bo svoboden ali sužen alkohola. Moža je strah, da mu bo žena ponovno očitala napake in ga ponižala. Kot narod nas je strah pred sosednjimi državami, bojimo se, da bodo naši državni voditelji sprejeli napačne odločitve. Že leto in pol nas je strah zaradi COVID-a in cepiva proti virusu. Strahov je v naši notranjosti veliko. Zato je še kako na mestu, pri kom in v čem iščemo odgovore na zastavljene vprašanja. Komu dajemo prednost in koga poslušamo? Kot duhovnik in redovnik vam zagotavljam, da ni drugega odrešenika, ki bi vas mogel v polnosti odrešiti vseh strahov, kot zmore Bog, ki se je razodel v Jezusu Kristusu. Polnost odrešenja je prav v njem. Zaradi Jezusa sem v tej obleki tukaj pred vami. Zaradi njega sem si upal te besede zapisati in povedati in zaradi njega si želim, da bi tudi vi verovali vanj. Jezus nikogar ne sili in tudi jaz vas ne bom. V prijateljstvo z njim vas vabim in spodbujam. Odločitev pa je na vaši strani. Jezus je sicer spal sredi viharja, vendar dogodek v čolnu pričuje, da Bog lahko pomaga in posega vmes v najtežjih trenutkih našega življenja. Čaka pa moje in tvoje povabilo. Čaka klic vernega in zaupajočega srca. Osebno sem prepričan, da ni brez izhodne situacije in kot kristjan v to verujem. Še posebej se trudim pričevati kot duhovnik in redovnik frančiškan. Zaslužni papež Benedikt XVI. Je mladim v Kölnu zaklical: ne bojte se Kristusa, on ne odvzame ničesar, podari pa vse. Kdor se podari njemu, prejme stoterno. Da, odprite Kristusu vrata na stežaj in našli boste resnično življenje. Sam pa dodajam, povabite Jezusa v čoln svojega življenja in verjemite, da ni viharja, ki bi potopil ta čoln, ker v njem in z vami biva živi Bog Jezus. Vsem gledalkam in gledalcem TV Vaš kanal, še posebej vsem trpečim in bolnim, ki nosite težak križ življenja, želim mir in vse dobro.